Je pa bil pred začetkom današnjih pogajanj nenavadno razpoložen pisec programa in strokovni sodelavec državljanske liste Rado Pezdir. Jaz sem v bistvu tukaj sam, da povem strokovno izhodišče, iz katera je program državljanske liste izhajal in tudi drugom sploh briga. Sorry, lej, jaz vam vsega povem k***, tako da taki odgovori so zdaj. Plačo bom imel isto, stroški, položnice so iste, tako da meni vse en za vse skupaj. Prej, meni je film počel, meni je prežal. Ampak film za račun? Za te gnile Slovenije. Lahko vam. Ne rabim več tega. Tako za čas, zgubljam življenje. Očitno bodo današnja pogajanja še zelo naporna.